pozdravljeni. Moje ime je Matevž Lenarčič, sem biolog in fotograf, zadnje čase tudi alpinist in pilot. Z ultralightom sem preletel svet dvakrat preko Everesta, preko severnega tečaja in videl tisoč lepih predelov sveta. Še vedno so najlepše slovenske gore, zato z veseljem podpiram projekt Parki Dinarskega loka. Odkrijmo jih skupaj.